Drage gledalke, spoštovani gledalci, danes smo se v oddaji Športni gost odpravili ob čudovito Velenjsko plažo, kjer nas tudi v teh dneh razvaja sonček in kar prijetne temperature. Pred mikrofon pa smo povabili Stašo Lipnik, svetovno podprvakinjo v kickboksu. Lepo pozdravljena. Bravo. Staša, povej, kaj tebi pomeni, tukaj naj letalo pozdravlja, ja? Kaj tebi pomeni, da si lahko na svežem zraku, kaj ti pomeni narava? Ja, meni je Velenje kot tako, kako je zgrajeno, zelo všeč, zato ker imamo, pač mesto je bolj majhno, imamo pa zelo veliko teh gozdnih površin, parkov, da se lahko v bistvu sprehajaš, da se ne počutiš utesnjen noter in da lahko greš in da ni samo senca od stavb, ampak imaš dejansko tekle malo sonca, da komi gledaš, ja. Že uvodoma sem povedala, da si postala svetovna podprvakinja v kickboksu in seveda se moramo najprej dotakniti tega velikega dosežka. Kickboks, disciplina je značilna za dekleta ali je to bolj fantovska disciplina, glede na to, da gre za borilno veščino? Jaz bi rekla, da sploh ni, mogoče malo več fantov, ampak v Sloveniji imamo zelo dobro žensko ekipo, članic, tudi mladink, tako da je kar nekako mešano, približno, koliko nas je enoga, malo več je fantov, ampak ni pa zdaj neke take razlike ali pa, da dekleta ne bi mogla tega trenirati, če ne druga se lahko malo samoobrambo naučijo. Je koristna, ne? Ja, zelo je tak razgiban šport, tako da je full body workout, kar je zdaj tudi popularno. Pa je bil to tvoj prvi šport, s katerim si se bolj resno soočila? Definitivno prvi šport, s katerim sem se bolj resno soočila. Ko sem bila še v vrtcu, tam nekje sem tule na jezeru malo se s tenisom poskušala, pa pol mi nekako vibe ni bil ta pravi, tako da potem so pa starši poznali trenerja Petra in tam sem ostala. Peter je še vedno tvoj trener. Kakšen je vajin odnos, energija, ki je zagotovo tudi zelo pomembna? Ja, ta odnos pač raste z leti, ko se poznaš, ko jaz tudi pač odraščam, da sem odrasla oseba, nisem več otrok, je vedno bolj tak prijateljski, pa zelo veliko komunikacije, kaj pač ustreza, kaj treba in se zelo dobro razumemo, da pač lahko že toliko časa to v bistvu furamo. Kako pa bi taekwondo opisala tistim, ki tega športa ne poznajo? To je korejska borilna veščina. Zelo podobna je kickboksu, kickboksingu, če to mogoče kdo bolj pozna. Taekwondo pomeni noga, roka in umetnost pot. Se pravi, da gre za neko kombinacijo ročnih in nožnih udarcev. Kaj pa kickboks? Kickboks je pa borilni šport, ni borilna veščina, se pravi, tu ni glih polaganja pasov. In mi, ko smo začeli s taekwondojem, se pač v taekwondoju naučimo vse te osnovne tehnike, brce, ročne udarce in potem pač samo še nadgrajujemo za tiste majhne razlike, recimo, da je neomejena količina ročnih udarcev pri kickboksu, da se lahko delajo še krošeji, uppercuti in pa te stvari, pa tudi tatami oziroma ring, borišče, v katerem se borimo, je pri kickboksingu malo manjši, tako da se moraš še na to malo navaditi. Kakšna pa je svetovna konkurenca oziroma kakšni so bili pogoji, da si bila sprejeta na letošnje svetovno prvenstvo v kickboksu na Portugalskem v novembru? To, da sem državna prvakinja, pa da sem bila 2 leti nazaj pa jaz svetovna prvakinja. Tako da to je zadostovalo, moramo se pa še udeleževati teh World Cupov, recimo lani smo bili v Innsbrucku na Madžarskem, pa nekateri so šli še v Italijo in če so tam dobri rezultati, pa da pokažeš željo, borbenost, vztrajnost predvsem, pa tudi nek napredek in to konsistenco, pa če si boljši od tistih, ki so v tvoji kategoriji, v tvoji državi, ker je lahko samo en iz države v kategoriji. Kakšna konkurenca pa je bila na Portugalskem in koliko tekem si morala ti oddelati? Konkurenca je bila kar velika, bilo je, se mi zdi, da okrog 1700 tekmovalcev iz celega sveta.
Jaz sem, zato ker sem na rankingu prva na lestvici, sem imela prvi krog fraj, potem sem imela pa četrtfinale, polfinale in pa finale. Kako je šlo v finalu, oziroma katera izmed teh treh tekem je bila pa najtežja? Ja, moram reči finale, če je edina borba, kjer sem dejansko izgubila. Malo kakšne napake sem delala v drugi rundi in pol pač se ni vse skupaj poklopilo, tako bi si jaz mogoče najbolj želela. Katera pa je bila tvoja nasprotnica? Bolgarka. Pa sta imaš že izkušnje? Ne, prihaja iz mladinske kategorije, tako da se še mi dve prej nismo borila. Torej pred leti si bila pa svetovna prvakinja, si rekla pred 2 letoma? Ja, 2019 in pa 2021 sem bila pa svetovna prvakinja. Kakšni pa so sploh še lahko tvoji cilji v športu, glede na to, da si že bila svetovna prvakinja? Zopet postati svetovna prvakinja, postati evropska prvakinja v kickboksu, kar mi še ni uspelo. Nadaljevati tudi s tekmovanji v tekvandoju, isto evropska prvenstva, svetovna prvenstva. In pa če imaš neko željo, se mi zdi, da pač želiš vztrajati in biti v tem športu, da pač če se ukvarjaš s faksom ali pa če ti služba ne dopušča ali pa karkoli podobnega in ne moreš iti na treninge malo daljši čas, saj jaz, ko se mi je to zgodilo parkrat, sem vedno pogrešala, vedno mi je nekaj falilo v življenju. Pa ni isto, če bi šla zdaj laufati tukaj okrog jezera ali pa nekam v fitness, je trening tekvandoja ali pa kickboksa čist nekaj drugega. Ja, kolikokrat tedensko pa potekajo treningi in na kakšen način, koliko časa, da si malo predstavljamo? 5-krat na teden, od ponedeljka do petka. Ko se bliža kakšna velika tekma, potekajo lahko tudi 2-krat na dan, se pravi dopoldan in pa zvečer, ali pa mogoče še soboto ali nedeljo. Potekajo urco pa pol nekaj takega, malo ogrevanja, potem pač tehnike na rokavice, se pravi, da si v paru in s partnerjem delata različne tehnike, ročne, nožne povezave in pa potem na koncu še sparingi, torej borbe. Kako pomembna pa je pravilna prehrana in ali si sama tudi znaš pripravljati kvalitetne obroke? Sama se s kuhanjem ukvarjam malo bolj šele zdaj, pač nisem se toliko prej, ko sem bila mlajša. Se mi zdi, da je zelo pomembno, predvsem, ker je to pač borilni šport in moraš imeti določeno kilažo. In po mojih izkušnjah je veliko lažje, če si skozi v tisti kilaži, v kateri si, ali pa kakšno kilo več, da ni tistega hujšanja, pa potem da paziš, koliko tekočine spiješ in teh stvari. Meni to ne ustreza toliko, pa da si konstantno na neki kilaži in se potem tudi boljš počutiš, no. Imaš moč, hitrost in vse skupaj je pač tisto, kar... Kaj pa disciplina? Kako pomembna je disciplina v tvojem življenju? V mojem življenju? Ne vem, se mi zdi, da zaradi tega, ker sem pač začela trenirati tekvando, da je potem se kar nekako prepletla s celotnim mojim življenjem, da recimo, ko pride pač za različne stvari, ko jih moraš delati, da se potem nekako znaš pripraviti, da se tistega dejansko držiš in pač, če rečeš, da boš nekaj naredil, da si mož beseda in to narediš in to tudi, da to tudi pri sebi narediš. Ne samo, da moraš drugim kaj obljubiti, da boš naredil, ampak da sam sebe obljubiš in da spoštuješ samega sebe, da boš pač naredil tisto, kar moraš. Kar si rekel. Ali potem priporočaš tudi ukvarjanje s tekvandojem oziroma na splošno športom tudi malim otrokom, vsem ljudem? Na splošno ukvarjanje s športom je nekaj takega, kar te lahko zelo razveseli, razgiba, pripomore k zdravemu življenju. Tekvando pa kickboks sta pa nekaj zelo zanimivega, kar ne vidiš kar tek vsak dan. In se lahko otroci in pa tudi odrasli, imamo tudi rekreacijsko skupino, zelo veliko naučijo, dobijo tudi nove prijatelje in je lahko zelo zabavno. Kaj pa te, Staša, veseli še poleg ukvarjanja s tekvandojem? Malce si mi že namignila pred pričetkom uradnega pogovora, takole pred kamero, da imaš rada umetnost.
Jaz zelo rada imam umetnost, se pravi, ko gremo na kakšna tekmovanja, če mi uspe, probam iti vsaj malo po mestu, da vidim, kako je mesto zgrajeno, postavitev mesta recimo, ali pa kakšna je arhitektura, mogoče še kak muzej ali pa kaj takega. Vedno bolj izkoriščam to, kadarkoli grem na potovanja za tekmovanja ali pa tudi sama je to prva točka na seznamu, kar si želim jaz ogledati ali pa početi v nekem novem mestu. Kaj pa so tvoje želje za takrat, ko boš končala športno pot? Licenco za trenerja že tako imam, da pomagam v klubu kot trener, hodim zraven na tekmovanja, delim svoje znanje z mlajšimi, da bodo tudi oni čim bolj uspešni in da jim bo zabavno in da bodo dlje časa ostali v tem našem športu. Najlepša hvala, da si vzela čas za pogovor. Morda še to, katera je pa naslednja tekma, ki te čaka? Naslednja tekma je pa Evropsko prvenstvo v tekvandoju aprila v Kopru. Držimo pesti, da bo šlo vse tako, kot si zastavila in seveda hvala za tvoj čas. Hvala, lep dan. Vam, drage gledalke, spoštovani gledalci, pa hvala za vašo družbo. Kot ste slišali, tekvando oziroma na splošno šport ti da tisto pravo disciplino in red, ki je še kako potrebna v vsakdanjem življenju.